Vi ste filozof. A vendar je čudno, da živite tako lepo in v primeru sredi tega trušča, sredi teh velikih razprtij. Me ne zanimajo te razprtije. Tudi ne razumem jih natanko. Razložite mi, milostljiva, kaj je interesantnega v njih. Vi ne vidite ničesar interesantnega, no? Interesantnost res ni glavna stvar. Če bi bilo to, bi tudi jaz živela lepo in pri miru. Ali tukaj je v prvi vrsti narodov blagor? Oj. Da. Da. Nisem se domislil. Toda, oprostite, nekaj mora biti kljub temu zad. Za temi rečmi, tako rekoč, za narodovimi blagori. Kako bi se mogli ljudje drugače zanimati za narodov blagor in čemu se potem takem prepirajo? Nekaj mora biti kljub temu za narodovim blagor. Da, imate čisto prav, zad je sebičnost. Vi si ne morete misliti, kako grenko je to. Človek postane malodušen, ko vidi krog sebe toliko sebičnosti, toliko hinavstva. Tako postane malodušen in izgubi veselje do vsega, upanje v bodočnost in naposled celo zaupanje v sebe samega. Milostljiva, nikakor nisem hotel. Prosim vas, nikar se ne upravičujte, govorili ste resnico. Človek postane malodušen, ko vidi krog sebe toliko sebičnosti, toliko hinavstva. Strašne so ti razmere, ko je v prsih hrepeneče srce, svobodna duša. Kakšno je to življenje? Jaz bi si želela človeka, ki bi me razumel. Človeka, ki bi ne nosil na sebi tistih ostudnih okov. Ki bi govoril in živel brez strahu, brez ozirov. Ob njegovi strani bi se ne bala nikogar in ničesar. To bi bilo vse drugačno življenje. To bi bil vse drugačen boj. Da, gotovo. Prostite, prosim. Razgrela sem se čisto nehote. Ali žalostno je kljub temu? Življenje je vendar še vse pred vami, milostljiva. Življenje, kakršno je, ali mladost je skoraj za mano. Glejte, danes sem opazila na svojem obrazu tu pri očesu majčkeno gubico. To je začetek. Ali opazite? Ne, milostljiva, kakšne stvari vam prihajajo na pamet. Nobene gubice ne vidim. Vi ste galantni. Resnica je, da čas strahovito hiti. Na vašem obrazu ni najmanjšega sledu. Nasprotno, nisem še videl lepšega. Hvala. Toda lepota, kolikor je še ostalo, je nepotrebna. Ne veselim se več. Ne veselite se svoje lepote. Glejte, dragi gospod Gornik, podobna sem vam. Med vsemi tistimi, ki se bližajo moji lepoti, ni ne enega odkrito srčnega, nežno ljubečega srca, ali jaz si ga želim in življenje je tako pusto. Da, vam se ni to otročje? Imate prav, to ni več zame. Največje zlo je, če je srce gorko in ljubezni polno. Glejte, koliko časa še in tu bodo gube in brazde vse počez. Glejte, smešno je, ali jaz ljubim to belo roko, kot bi ne bila moja. In samo še malo časa. Prostite! Ali do tedaj bi hotela živeti?
In takrat se začeli bojev in viharjev in življenja. Ja, ne morem čutiti. Pustite, da vas dolgočasim. Govoriva kaj prijetnejšega. Nasprotno, zdi se mi, da se mrači. Ali ne ljubite mraka? O da, gotovo. Kaj krasnega ležati o mraku na zofi leno in brez misli, oziroma če se loži v sobi, tako bi človek umrl. Res, milostljivo. Kaj bi dejali, ko bi bilo vse to, kar sem vam ravnokar povedala, samo zlagano, lepo narejeno, dobro premišljeno, iz posebnega namena? Iz posebnega namena? Ko bi bilo vse to jako rafinirana komedija, kaj se niste ravnokar sklonili, da bi me objeli? Milostljivo. Gospod Gorni, vse te besede, morda so bile vse te besede izgovorjene samo zato, da bi se vi sklenili. Samo da bi se vi sklenili, ne robe? Ali nikaj si ne mislite tega, zakaj mrači se? Pustite, naj se mrači.